Danes bomo od bližje spoznali življenjsko okolje, gorski svet. Ali veste, kje so nastale prikazane fotografije? Vse te fotografije so nastale v gorskem svetu, ki nas obdaja. Zemeljsko površino sestavljajo različno visoke vzpetine. Vzpetine razdelimo glede na njihovo višino. Najnižja vzpetina je grič. Kadar je gričev več, to poimenujemo gričevje. Višja od griča, višja vzpetina je hrib. Kadar je hribov več, je to hribovje. Najvišja vzpetina pa je gora. Ko je gora več, to imenujemo gorovje. Najvišja gorovja pa imenujemo visokogorje. Visokogorje je torej več zelo visokih gora skupaj. Poglejmo si kratek video iz našega visokogorja. Ali veš, katera je najvišja gora v Sloveniji? To je gora na fotografiji. Imenuje pa se, seveda, Triglav. In koliko je visok Triglav? Triglav je visok 2864 metrov nadmorske višine. Podoba Triglava je tudi v slovenskem grbu. Pa spoznajmo še nekaj znanih slovenskih gora. Druga najvišja gora v Sloveniji je Škrlatica.
Četrta najvišja gora v Sloveniji je Mangart. In pa še ena zelo znana slovenska gora, to je Jalovec. Jalovec je tudi v znaku Planinske zveze Slovenije. Z višino se spreminja v gorah tudi rastlinstvo. Ta fotografija je posneta iz Vogla in lahko zelo dobro na njej vidimo, kako se spreminja rastlinstvo z višino. Više kot se vzpenjamo, manj je rastlin. Ko se vzpenjamo na goro, je najprej listnati gozd in mešani gozd. Potem iglasti gozd in nad 2000 metrov, približno, je le še ruševje in trava. Še više pa le skale, grušč in kakšna manjša rastlina. Zelo visoko pa je le še trajen sneg in led. Više ko gremo, bolj so se morale rastline prilagoditi na mraz, veter, pomanjkanje zemlje. Ali poznaš kakšno gorsko rastlino? To je planika. Planika je bila prva zaščitena rastlina v Sloveniji. Kaj pomeni, da je rastlina zaščitena? To pomeni, da je ne smemo trgati ali uničevati. V gorah pa najdemo tudi druge rastline, ki so zaščitene. Na teh fotografijah vidite lahko pogačice, murko in pa encijane. V gorskem svetu pa poleg rastlin srečaš tudi gorske živali. Katera žival v gorskem svetu ima največje rogove, najdaljše rogove? To je alpski kozorog. Samica kozoroga je koza. Ima rogove, ki so dolgi do 30 cm. Pri samcu pa rogovi dosežejo kar 95 cm, skoraj 1 meter. Kozorogi se družijo v trope, starejši kozorogi pa so samotarji. Kozorog je zelo spreten pri gibanju v gorskem svetu, kljub svoji velikosti. Z mesta lahko skoči 2 metra visoko, z zaletom pa do 4 metre visoko. Kozorogov sorodnik je, ima krajše rogove, gams. Kaj je glavna razlika med kozorogom in gamsom? Dolžina njegovih rogov. Poleg gamsa in kozoroga pa seveda v gorskem svetu najdemo še veliko drugih živali. Planinsko kavko, alpskega svizca, metulja, ki ga imenujemo gorski apolon, ptico, ki po zimi spremeni barvo in je popolnoma bela, imenuje se belka. Kralj gora je planinski orel, potem ruševec in pa še ena žival, ki po zimi spremeni barvo, to je planinski zajec. Seveda pa poleg teh najdemo v gorskem svetu še druge živali. Sedaj, ko že veliko veste o življenjskih okoljih, mi znate povedati, kakšno življenjsko okolje je gorski svet? Naravno ali umetno? Seveda, to je naravno življenjsko okolje. Narava ga je ustvarila sama.
Ljudje pa obiskujemo to naravno gorsko okolje. In zato moramo paziti, da ga ohranimo takega, kot je. Moj najljubši hobi je obiskovanje gorskega sveta. Poleti in pozimi. In večina fotografij v tem videu je nastalo med mojim obiskom gorskega sveta.